Ja, dajte me kaj vprašati, jaz tako lažje pa povem, če kaj, če imamo kaj. Ne, pa bom povedala najprej, ne, o posvetu najprej povem. Ko boste povedali, pa bom. Smo, ne? Lahko? Ja. Hvala lepa za priložnost, da lahko oznanim, da bo v plenarni dvorani v ponedeljek, 12. junija, potekal večji posvet na državni ravni na temo problematike starostnikov oziroma upokojencev v Sloveniji, in sicer to bo posvet z naslovom Za boljšo prihodnost starejših in upokojencev. Gre za posvete, ki jih izvajam pod svojim okriljem, za ranljivejše skupine prebivalstva in pa za živali. Tako smo imeli oktobra že posvet o otroci s posebnimi potrebami, otroci, ki živijo v revščini in nasilju. Januar je bil posvet na temo zaščite živali, zdaj pa je posvet na temo pokojninskih sprememb oziroma sprememb v pokojninskem sistemu, zdravstvene oskrbe, predupokojitvenih aktivnosti, varne starosti, to se pravi, gre za tematike, ki zadevajo starejše in pa upokojence. Govorili bomo o vsem tem, kar sem že naštela. Posveta pa se bodo udeležile številne nevladne organizacije, gre predvsem za nevladne organizacije oziroma izključno za nevladne organizacije, ki delujejo v javnem interesu, in pa za reprezentativne sindikate. Vse bodo, oziroma večina od njih se bo predstavila svojimi prispevki, potem pa bodo besedo dobila ustrezna ministrstva, torej ministri, državni sekretari ali pa direktori ustreznih direktoratov. Pričakujem, da bodo na konkretno vprašanje podani tudi konkretni odgovori, glede vsega, kar zadeva starejšo populacijo. Torej, tako sistema pokojnin, zdravstvene oskrbe, dolgotrajne oskrbe, predupokojitvenih dejavnosti in tudi glede pomoči pri prostovoljnem končanju življenja. To so teme, o katerih se moramo pogovarjati, to so teme, o katerih morajo dobiti državni organi čim več informacij s strani nevladnih organizacij, to se pravi tistih, ki delujejo na terenu, zato da čim bolje tudi pripravijo ustrezne zakonske rešitve. Verjamem, da bo posvet uspešen, udeležil se ga bo pa cel državni vrh, tako predsednica republike kot predsednik vlade, seveda tudi sama bom tam, in pa predsednik državnega sveta, varuh človekovih pravic, predstavnik zagovornika načela enakosti in vseh drugih, katerih prisotnost je tukaj izjemnega pomena. Veseli me, da to pripravljamo, in še bolj pa me veseli, da te posveti prinašajo tudi konkretne spremembe v praksi. Kar se tiče novele zakona o zaščiti živali, je bilo sicer kar nekaj burne razprave že v javnosti. Novela je vložena v zakonodajni postopek in se bo seveda ustrezno obravnavala z vsemi potrebnimi deležniki. Tudi na področju otrok s posebnimi potrebami se kar veliko dogaja. Kabinet predsednice neprestano pošilja urgence na vsa ustrezna ministrstva, ki so bila naslovljena na posvetu, da predstavijo, kako in ali so se že lotila rešitev na glede težav, ki so bile izpostavljene. Sama se zelo angažiram pri pomoči družinam z invalidnimi otroki, gre za pomoč na domu. Ministrstvo je ustrezno predstavilo ta institut, ki je opredeljen v zakonu o socialnem varstvu, in pričakujem, da bo zadeva v praksi v celoti zaživela do začetka prihodnjega leta. Kar se tiče povabljencev, zdaj kot predstavnik upokojencev se veliko tudi tukaj na Trgu republike podarja nekako gospod Rupar. Gospod Rupar nastopa v okviru organizacije, ki ni opredeljena kot nevladna organizacija, ki deluje v javnem interesu. Povabljeni pa so vsi nevladniki, ki delujejo v javnem interesu. Da samo še na aktualno dogajanje. Zdaj, da ste nekoliko razburili v sredo z izjavo, da je bil parlament spregledan pri podeljevanju zaslug za ta velik uspeh Slovenije, ko je dobila nestalni sedež v varnostnem svetu. Lahko morda bolj natančno pojasnite, ali gre za državo pripisovanja zaslug ali za dejansko
krivico, ki se je zgodila? Ne, jaz mislim, da tukaj ni bilo kakšnega razburjanja, šlo je po mojem mnenju za lapsus pri naštevanju zahval tistim, ki so bili zaslužni za to, da je Slovenija prišla v varnostni svet, namreč za to, da smo dobili toliko glasov, je bilo potrebno kar veliko dela, osebnih stikov, pravilne predstavitve naše države v tujini in tukaj je imel tudi parlament pomembno vlogo. Kot parlament mislim pa poslanke in poslance v celoti, ne glede na to, komu pripadajo koalicije ali opoziciji, vsi poslanke in poslanci so se trudili, da so pri zunanji politični aktivnosti, ki jo tudi imajo, ne gre samo da, za to, da poslanke in poslanci debatirajo na odborih in pa na plenarnih sejah, so zelo aktivni v zunanji politiki in sicer tako v okviru ustreznih odborov, predvsem odbora za zunanjo politiko in pa tudi v okviru skupin prijateljstva, ki jih je kar precej ustanovljenih v državnem zboru. Poslanci so pri vseh pogovorih poudarjali to, da je Slovenija kandidatka za nestalno članico varnostnega sveta in mislim, da je prav, da se jim vsem poslankam in poslancem in tudi strokovnim službam državnega zbora, ki so pripravljale opomnike za poslance, zahvalimo za to, ker so zagotovo pripomogli k temu, da je bila Slovenija prepoznana kot pomemben igralec na mednarodnem parketu. O tej dimenziji, ki jo izvajajo poslanke in poslanci, se premalo sliši, da je veliko zunanje politične aktivnosti. Ne? Predvsem recimo skupine prijateljstva so tiste, ki imajo redne stike z parlamenti ostalih držav. In zagotovo je tukaj treba to dimenzijo prepoznati in se tudi ustrezno zahvaliti. A se je ministrstvo za zunanje zadeve na to vašo kritiko kakorkoli odzvalo? Ministrstvo za zunanje zadeve je pojasnilo, da je šlo za lapsus, da se za to iskreno opravičujejo. Jaz absolutno sprejemam njihovo opravičilo in verjamem seveda, da je šlo tukaj za lapsus. Ker poglejte, vsi, ves državni vrh v Republiki Sloveniji se je zauzemal za to, da Slovenija postane članica varnostnega, nestalna članica varnostnega sveta. Tukaj je bila usklajeno delovanje celotnega državnega vrha, tako predsednice republike, celotne vlade, tudi ostalih ministrov oziroma ministric in ministrov in tudi parlamenta. In že to kaže na to, da je Republika Slovenija stabilna država, da je bila prepoznana tudi v zunanjem političnem okolju kot stabilna država, država z visoko stopnjo demokracije in z visoko stopnjo varovanja človekovih pravic in temeljnih svoboščin. To tudi sama zaznavam v stikih z drugimi državniki in jaz mislim, da je to za nas enkratno in da nas bodo ostali člani v varnostnem svetu, s katerimi bomo sodelovali, sprejemali kot popolnoma enakovrednega in upoštevanja vrednega partnera. Pod črto torej tega medinstitucionalnega spora ni? Ne, nobenega medinstitucionalnega spora ni. Jaz sem se samo počutila dolžna, oziroma jaz sem samo začutila to, da je potrebno, da se tudi tej hiši oziroma poslankam in poslancem ustrezno zahvalim. In to je bilo vse. Ker pač kot nekdo, ki predstavljam parlament, bom vedno poskrbela za to, da bodo zasluge poslank in poslancev na katerem koli področju tudi ustrezno obravnavane oziroma da se jim bo ustrezno zahvalilo.